Kā es jānor? Kā kļieties ar tādu prājumu? S kokiem špriems tātad? So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on one more down. See me for me. Dobro jutro, dober dan, zopet v novem vlogi. Lejte, kaj imamo tole na mizi? V prejšnjem vlogi vas je ogromno zahtevalo, da hočete vidjeti, kak so se toti dinozauri vun razvili. Evo, vam kaže po 48 urah. To je Lukasov dinozaver je vun pogledal iz jajčke, pa Liamov dinozaver tudi pogledal vun iz jajčke. Zamaj, zdaj vun, zamaj. Tak, zdaj ga daj tu gor. Zdaj ga bomo pa odprla, ne? O, laj, laj, dinozaver je not. Hitro, poglej. Pravi dinozaver, celi sluzasti, ko se je rodil. Taki so dinozaver, le pomaga, imamo vun iz ječke. Tako je malo... Ja, le, sluz je. Polno sluzi. A ti ga je še malo mijo. Jej, dinozaver! Zdaj pa še Lukasovga. Še tvojega dinozaura bomo razmontirali. Pravi sluzasti, kot da se je glih kar rodil. To je pa tvoj zaver. Še prej pa, ko začnemo z vlogom, vam moram pojati, da toti video je sponsoriran strani... World of Tanks je najbolj vrhunska igrca, ki jo lahko igra z tanki. Pa še neke. Kaj veš, da je igrca za stojn? Lev! Ja! In skupaj bomo igrali na naših livestreamih. Je vrhunska, brezplačna igrca z epskimi bitkami tankov. Grafike so bolane. Lahko igraš z 550 različnimi tankami. Ljudi, lejte, kaj tanko je tam? Lejte, to kakaj realistične bitke so to. Zberi si svojo ekipo, naredi si svoj plan in... Prepagaj nasprotnika. Kigec obiš? Da vam povem. Link je v opisu videa. Klikneš, zdolodaš, pa to še ni vse. Ko uporabiš Kikijev link, dobiš vrednostni začetni paket. Ampak velja samo za tiste, kjer ste prvič registrirate. Kaj pa vsebuje toti vrhunski začetni paket? Britanski tank Excelsior. 250,000 kredita, ljudi. Zdaj bi gleda si lahko kasičeš. Dobiš kar 3 premium za strašujoče tanke, ki jih imaš v uporabi za kar 10 borb. Pa 7-dnevni premium račun. Ljudi, ki če te s tem nisem prepričal, pa ne vem, kak te najprej pričam. Link je v opisu, obvezno, zdolodaj, pa gremo špilat. Čau, ludiki, Sančola tukaj. Da vam povem, zdajle Kristjana ni tu, sma samo jaz pa Liam. In mi smo se zdaj odločila, da bomo tak malo lumpeke špilala, ker vete, da je Kristjan ful rad prenka, pa to ne, jaz pa skor nikoli ga ne prenkam. Zdaj mu bom ful vrnila, zdaj mu bom po moje vrnila za vse prenke, kaj jih je on meni naredil, bo zdaj pokasiral. Liam mi bo pa pomagal, ne? Pokaži gledalcem, kaj imamo tu. Kaj imamo tu? Ti pokaza, okej, ti razloži, kaj imamo to? Avto. Šprej za avto, je tak? Prej za avto, pol gledal. Aha, gre dol, dobro, to bo za malo. En prijatelj je meni zrihtal liquid gum šprej za avto. Kaj pomeni liquid gum? To je tako tisti šprej, ko so recimo za grafite šprejati, ali bilo kaj takega. Samo, da je ta za avto. Spravi, midva sem vam malo špidlala in bom pospidla Liamo, da malo rizbice gor liše, pa jaz se bom malo igrala. Da bo Kristjan mislo, da smo mu midva z pravim šprejem pošprejala avto. Zdaj, vsi vete, da Kristjan je obseden s svojim avtom. To je njegova ljubica, on ga ima rad skor tako mene. Še bolj. Tak da, če ne bo po totem prenki šel z menoj na razen, ne bo nikoli šel z menoj na razen. Liquid gum šprej pomeni, da ko ga pošprejaš, se posuši in potem gre z lahkoto dol. Se pravi, ne bomo uničili avta, samo malo ga bomo nahecali, da smo mu ga. Tak da, da vidimo njegovo reakcijo, oh my god, jaz to koma čakam, prisežam, tudi prenk je moj favorite prenk in upam, da nam rata. Ja, tak Liam, se veseliš? Kaj mu boš narisal? Kaj boš Atijo narisal? Pa avto ludeka. Ludeka na avto? Pa ga srčeka. Gremo, akcija! Nahecala ga bomo, da si ti našel toti šprej v garaži pri dedijo, pa si se sam malo šel špila. Bo vesel? Vidiš, da bo vesel? Jaz mislim, da tak srečnega ga še niste videli, ko bo zdaj. Evo, Liam, ček, kaj si to narisal? Ha? Bravo! O, kaj je to, kroget? Mhm, lepo, lepo. Prava umetnina. Kaj še bo? Stric bo, super. Zdaj še ima pa tote vrate malo polepšala. Wow. Kaj pa to?
Kaj smo pa to narisala? Tudi klobuča. Mamica bo pa enega takega lepega smajlija narisala, le? Super. Lej, kaki veseli je. Kor tako ati, ko bo videl avto. Dva smo ferti, klijam zaključila. Preč ga nema matrala, da nema pol tega rabili pucat. Samo morate pa priznati, da tota barva je svetovna. To je bilo ful sik, če bi bil celi avto taki. Ha, si predstavljate, fluorescentno oranžen. Evo ga, takle, jaz sem za kamero nastavila, zdaj pa še samo taj, da gremo po Kikija. To je. Liam, ti ima nekaj za pokazati. Liam! Kaj si, Janor? Kako gledaj za to tudi pravim? S kakim šprijem sta tam špricala? Kje si ti bila spod? Kaj je bila? Jaz sem pa pri mami. Kje je bila? Pri mami. Tej si bila ti zravno, pa je on špricala. Jaz sem bila pri mami, jaz ne vem, kako je on šlo to našel. Kje si, Liam, ti to našel? Pri dedi si to našel? Resno? Pa ti je dedi dovolil, da lahko te s tem prišpricaš? Kako bomo zanarili? Tole, da popravimo, bo prišla sigurno enega Jurija. Zdaj pokaži barvo, kakva barva je. Lahko vidim? Če se daš še enkdo spraviti. Tam sem prinkal. Kaj si? Prinkal. Prinkal si me? Koliko si me te prinkal? Kako je smešno. To je šprej, ko gre dol. Prinkala sem te, zdijamo, povej. Petka, smelo nam je, Atjana, prinkaj. Tam imaš kamero nastavljeno, evo. Ide mi pojekal. Hot in 4K. Ja, ne vem, zdaj, če je kamera, mi je zdaj vseeno. Samo, če to ne gre dul. Če gre dul, če je to liquid gum je. Vedela sem, da če hočem res en dober prank narediti, mora involvat avto, zato ker ti si... Liquid gum? A to lahko dul lupiš? Ja, to ti govorim že skos. Dobro sta me dobla. Lej, če to pogledaš zdaj od davčega, ne? Poglej si. Če pogledaš to od davčega, kaj na six gleda? Ne. Celi avto. Ludi. To sta me pa Sanja pa Liam dobro dobla. Kaki avto sta mi naredila? Zdaj mi je tako odleglo, ko sem tole zdaj videl. Pa upam, da se razumemo, da pucala. Ne imam mi dva, ne. Do pa bo pucal. Ja, mi da smo že svoje dilo. Halo, halo, halo. Ko jaz prank naredim, jaz pučem. Ko vidva prank naredita, vidva pučeta. Mi da smo svoje dilo naredila. Se smo blaker u videu, na nismo ti preč. Ne, ljudi, to ti video obvezno morate like stisniti. My heart dropped in my pants. Neki zanoti v hlačah, v gapah imam zdaj mojega srčika od straha. Da me mali pa je tak prenka, to še pa ne. Tak. Zdaj vse, kaj moram narediti, je počakati, da se barva vrej posuši, pa samo dol z glancem, ker vidim, da ponekod, ko se je že posušila, sem samo zasuhil krpo podrgnil dol in gre v nulo dol. Tako da hvala Bogu, da prank ni šel navzdol, da ni bil prank sfejlan, ker to bi bilo katastrofalno. Barva gre dol, sem pa slikal, pa sem objavil na Instagram story, pa na Facebook story. Ljudje, ki vi ste nori, kako mi pišete, vi ste... Je še pa malo vam napihnem, takle. Sorry, ljudeki, ker vas tako hecam. Sorry, samo toti prank je bil za mene prank. Pa še za vas zdaj za toto slikico, tak da bomba. Sanja je ubila dve muhi na en mah za totem prankom. Pa kaj si ti, Janor? Obvezno en like stisni, če si ti tudi nasedo. Zdaj pa, da še hitro razglasimo zmagovalca z prejšnjega videa, ko ste mogli prešteti, koliko krat sem jaz v videu rekel ljudeki. Zmagovalec oziroma zmagovalka je bila Kornelija Osters. Oziroma, verjetno šumnika ni napisala, je Kornelija Osterš. Upam, da sem prav izgovoril, javi se nam v e-mail, pa nam daj podatke, pa ti pošljemo darilce. Ostali imate pa možnost dobiti nagrado v totem videu. Kaj pa je sedaj nova naloga za vas? Vaša naloga je prešteti, koliko različnih božičnih kapic ste videli v videu. Vsi vete, da imamo štiri različne kapice, ampak vse štiri ni sigurno, da so bile notri prikazane v videu. Tak da dobro prečekiraj, dobro preglej in pravilni odgovor zapiši v komentar. Danes je pa prav lepo božično vreme zunaj. Lete to, ka snega je zunaj nametalo. Ogromno. Koliko je to? Skor pol metra. To je to za današnji vlog. Upam, da ste uživali. Obvezno pritisni subscribe knofek tu neki spodaj, da boš obveščen v naslednjem vlogu. Pa ne mi pozabiti zelo na World of Tanks. Link imaš v opisu, pa gremo špilat. Uživajte še naprej in vidimo se v naslednjem vlogu. Do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, čau! So now that I found what I was looking for, I'm
shining a light on the dark.